Dobar dan, gospa. Ja, dober dan. A mogoče veste, kaj je solo dizel? Dizel avto, ki ga lahko sam pele, ne vem. Ok, hvala. Ja. Solo dizel? Ne, nimam pojma. Ne, kaj bi lahko bilo pod tem imenom? Se vam sanja kaj? Solo dizel. Ne vem, mogoče kakšne, ne vem, nova kolekcija kavbojk pri dizlu. Solo dizel? Aha, to so nove kavbojke dizel. Hvala lepa. To je zadnja kolekcija. Hvala lepa. A ni to band? Kjer band? Uni za MTV-ja. Solo dizel je nov model hudih džinsov. Ne. Jaz mislim, da je to kakšna nova nadgradnja dizla. A goriva to misliš? Ja, goriva. Solo dizel, to je tista pijača, samostojen dizel. Ja, nekaj zvezi z avtom. Kaj pa? Kakšna ideja? Ideja bi bila, da natankaš z dizlom, kaj popiješ zraven. Majca. It's all over, what am I to do to get your taste out of my thought? On my mind